občini Ljutomer je seveda pred vrati praznovanje 63. občinskega praznika. Od 27. julija naprej se bomo veselili in praznovali skupaj kar 8 dni, zvrstilo pa se bo 26 dogodkov. 27. julija začnemo z praznovanjem praznika in v soboto se bodo aktivnosti začele z športno zvezo. Ob 8. uri začnemo, prvo je kolesarjenje, Tour de Lotmerk. Imamo dve trase, prva za tista malo bolj pripravljena je dolga 80 km in pa druga 40 km. Potem ob isti uri, ob 8. se začne turnir v raketlonu. To je tekmovanje, ko tekmuje v namiznem tenisu, badmintonu in tenisu. To bo potekalo v športni dvorani Šic in na teniških igriščih v Ljutomeru. Ob 9. uri bo tekmovanje v balinanju na balinišču pri domu starejših občanov. Potem pa ob 10. uri začnemo na letnem kopališču Ljutomer, ker bo tudi osrednje dogajanje. Zvrstili pa se bodo trije turnirje. Prvi je turnir v košarke 3x3 in pa tekmovanje v metanju trojk. Potem turnir v odbojki na mivki za osnovnošolce in ob 14. uri še turnir v nogometu na travi, trojke in tekmovanje v streljanju penalov. Ob 16. uri bo na kopališču potekale že 8. kopališke igre z imenom Lotmerk na vodi, ki so namenjene osnovnošolcem. Potem ob 19. uri bo v parku za ulično vadbo potekala predstavitev ulične vadbe. Za popestritev celotnega dogajanja, ki je tako že pestro, bomo pripravili tudi otroške delavnice z Leja ustvarja. Te se začne že ob 10. uri na bazenu. Dodatno bo še vzdušje popestri tudi DJ, ki bo ves čas dogajanja na kopališču. Do športno aktivni tudi v športno-rekreacijskem centru Kostanjevica. Nadaljujemo potem na stare ceste, to je športno-rekreacijsko društvo Kostanjevica, zdaj že 6. leto zapored pripravlja nočni turnir v odbojke na mivke. Vse skup se bo začelo ob 6. torej ob 6. bo začetek tekmovanja, predtem bo sledil še žreb in pa zbiranje ekip. Zvečer ob 20. uri se pač organizira koncert glasbene skupine Prlevo kazalište. Koncert bo na letnem kopališču v Ljutomeru, pričel pa se bo ob 9. uri zvečer. Stopnica po 8 evrov se dobijo v lokalu Karvaš v Ljutomeru ali pa pred koncertom na blagajni letnega kopališča. V nedeljo 28. julija, ko pa smo predvideli dan generacij. V popoldanskem času seveda smo pripravili kot vsako leto za naše najmlajše občane praznično praznovanje in sicer z zavodom Enostavno prijatelji v parku prvega slovenskega tabora. Ob 13. uri poslikava obraza, slike velikanke in športni poligon, ob 16. uri XXL milni mehurčki in seveda otroci bodo malo zaplesali. Ob 18. uri nas bosta obiskala oziroma otroke, mislim, da bomo tudi mi odrasli malo zraven za starši, čebelici Tinka in Tonka, to je zabavna interaktivna otroška predstava. Izdelovali pa bodo ob 18.30 tudi rožice iz pisanih balonov za vsakega otroka. En izmed dogodkov v nedeljo je tudi ta degustacija vin v atriju, več boste povedali vinski kraljici. Gre se pa za to, da v sklopu oživitve glavnega trga računamo na to, da bomo tudi atrik malo bolj oživeli z različnimi dogodki, tašimi in drugačnimi. Predvsem pomembno pa mi je to, da bodo ljudje prišli, da bodo spoznali naša društva, se pravi društva vinogradnikov in tudi spoznala, kdo so tisti naši vinarji v občini Ljutomer. V atriju mestne hiše pripravili te degustacije res vrhunskih vin z glasbeno spremljavo. Tako, kot je že gospa županja povedala, se bodo predstavila naša vinska društva in sicer društvo vinogradnikov in prijateljev vina z 8 vinarji Ljutomera in pa društvo vinogradnikov Mala nedelja z 4 vinarji. Nadaljujemo z ponedeljkom 29. julija,
To je dan turizma. Imamo tudi od 12. na našem Jeruzalemu, preko gospoda Ivanšiča, vodeni ogled cerkve Matere žalostne Božje na Jeruzalemu z možnostjo degustacije vin v vinoteki Jeruzalem. Ob 18. uri pa začnemo sklop predavanj okroglih miz ponovno v atriju mestne hiše, kamor vabimo res vse ponudnike turističnih storitev, ponudnike kulinarike in vse, ki jih kakorkoli zanima, kaj so naslednje koraki pri razvoju turizma v občin Ljutomer. Pol 8. ena predstavitev, smernic razvoja turizma v občin Ljutomer. Gre za neke rezultate, ki smo jih dosegli v zadnjih mesecih in seveda smeri, kamor se bomo obrnili. V torek 30. julija je dan kulture. Mi bomo začeli sicer z mlajšimi, to je vtorek. Kot že običajno imamo ob 10. uri v parku prvega slovenskega tabora pravljično uro. Zelo pomembno je, da tudi mlade bralce navdušujemo z knjigami, pravljicami. Kasneje pa se bo že proti večeru prevesilo to za odrasle, ne, prireditev. To je ob 17.30, je zdaj že tretje leto čitalnica na prostem. Ob 19. uri dogodek in sicer ostajamo zvesti tradiciji. Veselimo se, da bomo tudi v letošnjem vročem poletju spet lahko posedali pod mogočnimi hrasti v parku prvega slovenskega tabora in prisluhnili pesmi njihove in svoje duše. Kako ranljiva in pristna je prleška duša, nam bo razkril Marko Kočar v svojih okruških duše. Dan druženja. Občina na prostem, to je seveda dogodek, ki moram povedati, da vsako leto izjemno lepo uspeva. Vsako leto se prijavi več društev, zavodov, javnih podjetij, kjer se seveda srečamo, si izmenjamo določena stališča, pobude, predloge. Tudi obisk je vsako leto večji strani občank in občanov. Se je prijavilo kar 82 teh društev, zavodov in od tega več kot 450 udeležencev. V četrtek 1. avgusta kot tradicionalno smo veseli, da se v sklop praznovanja občinskega praznika vključi tudi naša območno obrtno-podjetniška zbornica Ljutomer. Po 18. uri udeležite okrogle mize na temo položaj obrti in podjetništva v pomurski regiji in širše, ki se bo odvijala v atriju mestne hiše. Ravno tako vas vabimo v četrtek ob 20. uri na vsakoletno prireditev s slavnostno razglasitvijo in podelitvijo obrtnik leta, ki bo na glavnem trgu. Program na prireditvi bo popestrila glasbenica Hermina Matjašič z godalnim kvartetom. Potem smo seveda že na petku 2. avgusta, slavnostni dan, ko se seveda večerni uri ob 20. pripravlja slavnostna prireditev v praznovanju 63. praznika občine Ljutomer s podelitvijo nagrad in priznanj. Še prej, ob 13. uri, pa nam bo gospa Katja Marinič zaupala, kaj bodo pripravili v Mladinskem svetu Ljutomer, večgeneracijskem centru Pomurja, enota Ljutomer. V sklopu dneva odprtih vrat bomo predstavili večgeneracijski center Pomurja, našo enoto v Ljutomeru. Podelili bomo tudi letos izdano novo publikacijo Artist, vsem ustvarjalcem našega umetniškega kotička. Podelili bomo tudi priznanja udeležencem vseh naših tečajev tujih jezikov in pa računalništva. Poskrbljeno pa bo tudi za pogostitev in pa glasbeno popestritev strani vrtca Ljutomer in pa ljudskih pevk Sosed. V soboto 3. avgusta tradicionalni naš prleški sejem, ki se bo začel ob 9. uri zjutraj z kulturnim programom in pa nagovori. Potem pa sledi odprtje in ogledi sejemske ponudbe. Poleg tega je seveda organiziran kot vsako leto tudi program za otroke. Ob 11. uri bodo lahko pripravljali ajdov krapec in gusarski rum. Potem ob 14. bodo izdelovali gusarskega prijatelja Kokija. Ob 15. uri se bodo igrali po gusarsko,
seveda bodo pogledali v gusarsko škatlo presenečenja, gusarček Košek jih bo zabaval, pekli bodo gusarske palačinke, pločevinke izdelovali, gusarske spominke in pa križec, krožec, igro. Ob 16.30 bo tudi delavnica poslikave obraza. Čez cel dan bo seveda poskrbljeno za zabavo, vključeni so tudi gostinci, tako da ne bomo lačni niti žejni. Zabavale pa nas bodo glasbene skupine in sicer ob 9. uri ansambl Štrk, ob 14. se nam bo pridružila Nuša Derenda, ob 11. Blue Planet in pa ob 22. skupina Gade. V nedeljo je seveda naš zadnji dan praznovanja, kot je to tradicionalno. Gremo ob 2. z povorko, ki se udeleži tudi po 50-60 ljudi včasih, ki so oblečeni v neke, bomo rekli, oblačila takratnega rimskega podeželja, kjer se napotimo do našega obeležja in položimo vsako leto en kamen v to našo mini cesto. Potem pa sledijo malo resne, malo šalive igre, ločeno za otroke in za odrasle. O 15. uri bomo povabili gospoda Branko Krisla, da nam zaupa, kateri dogodek je pa zadnji sklopu našega praznovanja. Vsako leto v času občinskega praznika pripravljamo dirke, ki so višek naše običajne sezone. Ker letos je tudi 150 let prvi dirk, ki so se zgodile na našem polju, ki je bil tudi cilj v te dirke v Ljutomeru, češ, pri Globetkinem mostu. Tako da priredili bomo 8 točk. Mi dovolite, da ob tej priložnosti tudi iskreno čestitam vsem občankam in občanom občine Ljutomer ob prazniku naše skupnosti in se seveda hvaležno zahvalim za vsa dobro opravljena dela. Seveda s povabilom, da smo v teh dneh še posebej veseli in hvaležni, da živimo v tako prijetni in lepi skupnosti.